Kaj pa drugače si tudi režiser? Tudi. In kot smo slišali, si na Celjskem Starem gradu organiziral, oziroma režiral, bitko, ki je bila prvič na Celjskem gradu? Kolikor je meni znano, ja. Je pa res, da se nisem tisti res pozanimal, da bi rekel, ok, zdaj pa vem, da tle ni bilo nikoli nobene bitke v takem smislu. Je bila pa po kritikah daleč najboljša, kar so jo daleč najbolj odmevna. Ja, videli. Ja. Daleč najbolj odmevna, zato ker je dejansko pričaralo vzdušje, da se res dogaja tam zdaj štala. Da je štala, da je boj, da bo kri špricala, znoj se je čutil od vitezov v zraku. Vse te stvari sem hotel ven pripeljati, da publiki grejo potem takole malo kocine po koncu, ker ni čisto jasno, okay, se bo zdaj oni to zares stepli, ali se sami igrajo, lega šit, ta umera, unija dobu puščico v glavo, je to zdaj. Tako da smo jih hoteli potegniti dejansko v vrtinc noter, da jih zaspina in da jim pol na koncu naredi wow. Pa že konc. Mogoče morajo hlače zamenjati. Tudi to bi dosegli, mislim, bi dosegli svoj namen s tem, če kdo hlače zamenja, ja. Ker je bilo veliko pokov. Ja. Nekateri so zelo topljene, ne? Dali smo efekte noter, ne, in to resnične ne posnete, tako da smo s pravimi topi iz tistega časa pač pokali, s kuburami, s temi pištolami, tako da je kar sekali, ja. Vse avtentično. Ja, v bistvu vse avtentično. Kar smo edini recimo izpustili je to, da nismo dejansko vročega olja zlivali na ljudi, ki so bili spodaj, ne, ker vseeno imam princip, da pač igralec mora mi odigrati 50 ponovitev v enem dnevu, ne pa da moram vsakeč 50 igralcev najti, da en dan spelem, ne. Pa si bil zadovoljen z končno verzijo? V globalu, mislim, nasplošno sem bil s stvarjo zadovoljen. Jaz sicer vedno najdem detajle, ker hočem še več, ker jaz sem pač hotel to biti kolik zaradi tega, da te kocine pa da pleničke menjamo dobimo zgraditi preko detajlov. Tako da je ostalo, hvala Bogu, v bistvu ful materijala za raztegniti za naslednji let, kjer lahko se dodeluje in to lahko še bolj pridemo do tega. Je pa v bistvu osnova sama, je pa prišla do izraza. Ljudje so začutili to, kar se bo zgodilo, da nekaj ni v redu, da se dejansko napada, da se dejansko strela, da dejansko kot top poč, da res poč, da nisem bum, ne, ampak da res poč in da ti zrak nabije v ušesa. Splošno smo jo naredili, kako je treba. Kaj pa glede na to, da ti igralci niso bili profesionalni igralci, oziroma to so bile skupine iz ki v bistvu ljubijo srednji vek, ja, ki ljubijo srednji vek, ampak se ne ukvarjajo z igro. Ampak so laiki, kar se tiče igranja. Zanimiva izkušnja. Mislim, jaz imam že drugače precej izkušenj z režiranjem ljubiteljev igre, bom v tem smislu rekel, ne, ker pač tle gre za ljudi, ki so nori na srednji vek, ne, in dejansko avtentičnost iščejo, kar je v bistvu za ta projekt dobra predispozicija kot za režiserja, da imaš ljudi, ki imajo svojo opremo in res sledijo nekemu srednjemu veku, ne. In ker sem pa že toliko izkušenj imel prej z ljubitelji delati, me ni, ne vem kako bi ti rekel, ni me zdaj tako presenetil odziv, kako se odzivajo na neke napotke, pa da recimo hitro mine volja do ponavljanja, ne, ker ponavljanje ima te modrosti, ne. Ja, ampak je tudi naporno, ne? Zelo naporno, ampak s tem ti dosežeš potem vrhunske rezultate, se pravi, da potem tudi, če se nekaj zalom, ljudje točno vejo, kje so in ni več improvizacije, ampak so dejansko oni noter takrat, ne. Tako da tega dejstva sem se zavedal, da bo ponavljanje pač problem, kar sem ga jaz probal forsirati, kakor se je dalo, no. In kako si pol izpeljal vse to? Potem pa sem se znotraj tega prilagajal ljudem, ne. Videl sem, kje so nekje limiti, kje so sposobnosti posameznika, ki je mogel igrati tako, ki je bil bolj izpostavljen v vlogi, in sem poskušal njemu, na njegov karakter v bistvu napotke dati, da bo on potegnil ven to, kar moramo mi kot publika videti, pa začutiti, ne. Tam, ki pa pač ni šlo z glavo skozi zid, sem pa najdel druge rešitve, ki so še zmer upravičevale cel koncept bitke, se pravi, da je še zmer ostalo znotraj tega, da se ni dramaturgija same bitke podrla, da smo imeli ta kaos še zmer organiziran, da je potem smo lahko publika začutila kaos. Ker če bi bil kaos res kaos, potem bi publika rekla, jo, se ne vem, koliko gledam, čakaj, ne vem, kje sem. Ne. Tako, ker je bil pa organiziran kaos, ko so poveli eno na drugo padala, so pa ljudje začutili, da dejansko zdaj ta stran ima nekaj, zdaj bo una stran nekaj naredila in so lahko šli, ne. Aha, 1, 2, 3, ja, Kaj pa se recimo režiserju dogaja v glavi takrat, ko igra dejansko poteka? Ko se je začelo bombardiranje in vse, a si gledal publiko, a si gledal igralce, a si gledal, kaj bo zašlo narobe, a je bilo tam kaj narobe, kaj za to, kako bomo odreagirali? Za Švico ful, ne. Si za Švico ful, ko požigal? Ja, brez Ruzaka. Sem za Švico ful, mislim, kot režiser. Najraje bi takrat mogoče si rekel, daj stari ne gledati, ne.
ker si boš sam problem naredil, ne, to se še zmeraj učim, no, ta nivo. Meni tisto, da živčen postanem totalno. A bo zdaj, ker hočem, da v bistvu ljudje, s katerimi delam, da res maksimum potegnem, razumeš, da tisti pride, da šprica iz njih ven, ker hočem, da oni res dejansko dobro izgledajo. Mislim, ne dobro izgledajo, ampak da naredijo tako, kot je treba, ne. Da nam pripeljejo to publiki in potem valjda vsak detalj, ker veš, da že prej ni štimo, recimo kakšna stvar, ki nekako nismo mogli poštimati, ker je pač ne samo to, da so bili ljubitelji, mi smo imeli 100 ljudi. Za zorganizirati v 3 urah. Mislim, to je fenomen, da v 3 urah nekaj skoordiniraš, ne? Kar je 100-krat premalo za gledališče. Ne? Ampak dejansko poleš tisti detalji, si že prej živčen, preden bo tisti del bitke prišel, ka veš, da je malo tako, joj, a bo v redu ali ne bo. Ne? In si tam že čistko in pol na koncu, ker ne veš, a bo zdaj, so se res dobro zmenili, se niso dobro zmenili, bo naprej polal rečeš, ok, dajmo raj kar prekiniti, da gre stvar naprej, ne, tako malo te ta nervoza daje, ne, ker v bistvu si tako kaj navijač, ti hočeš, da ti da skozi gol, ne, da ga predribla, da vrhunsko predribla še en trik naredi, pa gol z glavo zabije, ne, tako da si zmer želiš, da bi res dejansko ti vrhunsko odpravljeno, v bistvu je to tista želja, tista nervoza, ki te pol žene, pa pol ne veš, a boš, dejte, ker pol si kar jezen, ker veš, da je en človek na tisti moment nekaj ful dobrega naredil, pa se je postavil, ker ni nikoli prej na vajah to naredil. Ampak je končno lik njegov ven prišel, ne. Ker bi šel kar vmes tja, pa drž to, obdrž, prosim te, tukaj si bil. Ok, nadaljujte. Ja, vi ostali ne mene gledati. Pejt. Če imaš kakšne trake, tako kot za pse, ki lajajo, sam strese. Ne moreš tako delati, ne. V eni sobi pa lepo s cigaro. Tokrat so bili laiki, ne profesionalci. Veš, oni so ljubitelji, njim ne moreš kaj. Ne, se veš, ker profesionalci morajo imeti načeloma drugačen odnos do tega, ne. Ampak meni je ful fajn delati z ljubitelji in z ljudmi, ker jaz v bistvu najraje kot režiser z ljudi vam potegnem. Zato tudi ta tekst, ki smo ga delali v tej bitki, smo ga delali preko ljudi, ki so igrali te vloge, ne. Ker jaz sem sicer vse napisan, ki bi lahko rekli, točen ta stavek moraš povedati, ampak če ga on ne more v tako kratkem času ponotraniti, da pride iz njega ven, da ga reče kot pač z lahkoto, ne, da se matra, pa mora slučajno še kaj v verzu povedati, bog ne daj, ne. Sem raje izhajal z tega, kar mi lahko ljudje, kolikor sem jih spoznal, ponudijo, da jaz potem dam to noter v celotno bitko in v celotno dogajanje, ker smo ga pač tam urežirali zraven. Pa na koncu si bil zadovoljen z igro teh ljubiteljev srednjega veka, laičnih igralcev. Bi jih še ponudil? Bi jih še kdaj ponudil? Še, ampak bi delal z njimi še več. Če bi bili pripravljeni poslušati? Ja. A imaš kakšne smiljan mori, metode, motivacije? Lej, če je več časa, imam tudi te metode. Imaš pripravljene vse? Sam recimo zdaj, ker je bilo to, ker nas je čas toliko preganjal, ni bilo časa za neke pozitivne motivacijske metode, ne, ker je bilo treba enostavno, toliko ljudi je bilo treba enostavno kot pač nastopati kot nek vojskovodja, ne, mislim res udarjati potem, ker režiser mora biti avtoriteta. Saj ima vsak svoje ideje, pa dobi nek svoj detajl v glavo, ampak režiser vidi celoto in vidi, kam hoče pripeljati to. Kaj hoče to, da pride nazaj v publiko, ne. Ja. In ti, ko si vpleten noter v igro, ne vidiš te celote, ti čutiš tisti moment in ti bi v enem momentu res dobivaš ideje in vse narediti, ne. Da se vse te ideje zapakirati v tvoj moment, ne pa da potem to vpliva na celoto in zato mora režiser pač držati roko nad vsem. Pobrati valjda konstruktivne kritike oziroma ideje, niti ne kritike, ampak ideje, ampak vseeno tisto osnovo moraš ti obdržati, če ne se potem vse zvodeni in potem se lahko zgodi, da nisi naredil nič. Igralci mislijo, koliko so se dobro naredili, ker je bilo to fantastično, ko so se oni ful dobro počutili, publika pa zraven bila tako. Ampak to se ni zgodilo? Ne. Zato pravim, da bo dobro. Zato pravim, da bo dobro. Tako da, ampak je ta nevarnost, zato mora biti pač v gledališču samo diktatura funkcionira. Ampak ti si lahko pozitiven diktator. Mislim, da to ni rečeno, da moraš pa zdaj ti skozi sam tolč, ne, se tega tudi nisem počel. No se pa ti srednji vek dosti sede, če si diktator. Ja, mislim, vseeno sem pozitivno pristopil do ljudi, tudi če so delali slabo na vajah. Vseeno sem jih pohvalil vsaj zato, da so bili pripravljeni tisti svoj čas dati tej vaji nameniti, ne. Kljub temu, da je tle situacija bila malo obratna, ne. Oni niso prišli čisto prostovoljno tja, ampak so tudi zato dobili neko kompenzacijo, ne. Kar meni avtomatično to naredi njih profesionalce, ne. Ja. Ker ti si šel to narediti za nekaj, se pravi. Ne, sej, za mnenje te noben ne ubije včasih.
cenzura. Pa sem tako, sem glava, pa brez telesa. To lahko naredite pa v montaži, Živijo, kaj pa drugače zdaj režiraš? Markovic, hvala, da si bil danes v naši oddaji gost. Upam, da ti projekti lepo se speljajo, za tabo ostanejo v publiki, ne kot ostanejo za tabo, kot muha je že prišla. Mislim, da zavohala, o čem se pogovarjamo. Hvala, da si bil gost v današnji oddaji. Mi pa se bomo videli čez 14 dni, to pa je 21.9. v sredo zvečer ob 8 na televiziji Veseljak. TV Veseljak. TV Veseljak. Veseljak TV.